Dober večer, spet smo skupaj, drage gledalke, cenjeni gledalci, in spet smo za vas pripravili pester izbor informativnih vsebin. Podrobnosti že kmalu, zato vabljeni k ogledu in v našo družbo. Na Polzeli so v torek uradno odprli novo stanovansko sosesko Malteški dvori. V uporabo so predali prva stanovanja. Polzela s svojim ožjim gravitacijskim zaledjem zauzema izredno pomemben geografski položaj. Stoji ob pomembnem že starem cestnem križišču, ki povezuje poti zahodnih predelov Celjske kotline, Šaleško in Zgornjo Savinjsko dolino. Zato so nova stanovanja še kako pomembna. Ne glede na to, da nismo mi investitor tega projekta, smo izredno veseli, izredno zadovoljni. Gre za nov stanovanski blok z novimi stanovanji. To pomeni nove občane, nove priseljence in seveda to je v vsakem primeru to velika pridobitev za občino. To pomeni, da je naša občina Polzela zelo interesantna destinacija za priseljevanje, da je vedno bolj zaželjena in to tudi nekaj pove. Tu gre čisto za klasična tržna stanovanja različnih velikosti, od nekoliko manjših do nekoliko večjih, komfortnih, iz ene in druge strani čudovit razgled in očitno pri kupcih zelo zaželjeno. Nekaj je seveda tudi naših občank in občanov, ampak levi delež je pa ljudi, novih priseljencev od drugod pravzaprav, iz vseh koncev Slovenije in to samo potrjuje to, kar sem danes že povedal. Načrtov za prihodnje imajo veliko. Ravno tukaj zraven za nami je gradbišče novega stanovanskega bloka, tu gre bolj za neke vrste oskrbovana stanovanja in seveda tudi v prihodnje še načrtujemo oziroma še razmišljamo o tovrstnih projektih. Sodobno zasnovana stanovanska soseska Malteški dvori na Polzeli se nahaja na odlični, mirni in prijetni lokaciji v samem centru kraja Polzela. V bližini so vrtec, šola, upravne, zdravstvene in storitvene dejavnosti ter nakupovalni centri. Malteški dvori d.o. so investicijsko podjetje v lasti dveh družb, jaz in gospod Kranc, direktor družbe. Dejansko pred 15 meseci smo prišli v Polzelo, nakup zemljišča je bil štart projekta. Tukaj smo imeli namen zgraditi dva objekta, Malteški dvori sta objekt 5 in objekt 6. Prvi del danes zaključujemo, ne, uspešno, 38 stanovanj. V 15 meseci smo praktično iz mrtve točke speljali projekt, pridobili gradbeno dovoljenje, naredili in dejansko tudi večini prodali stanovanja. Gre za 38 stanovanj različnih kvadratur, kratko malo imamo cel spekter, se pravi od manjših 50 kvadratov pa do največjih 122 kvadratov. V tem trenutku imamo prodane 36 stanovanj, kar je tudi, bom rekel, za ta čast za nas zelo dobra informacija, smo tudi zelo zadovoljni. Kot vidite sami, smo v teku že v fazi 2. Faza 2 pomeni izgradnja 19 stanovanj, namenjenih predvsem starejšim, gre za oskrbovana stanovanja. Prodaja je že v teku, moram reči, da zanimanje je veliko. Ta del investicije bomo predvidoma zaključili 30.6.2020 in dejansko potem tudi zaključili to celostno podobo tukaj na Polzeli. Mi sicer z županom smo v pogovorih, iščemo lokacije, nam se zdi Polzela primerna tako, bom rekel, za takšne večgeneracijske ali pa medgeneracijske projekte. Skratka, gre za mešanico mladih družin z hitrim dostopom, zelo dobro logistiko, kar se tiče vrtca in šol. Ne? Na drugi strani so starejši. Lokacija je zelo priljubljena, vse je pri roki, praktično v radiusu 300 metrov imamo vso infrastrukturo. Polza je tudi odlično povezana tudi z drugimi linijami in tisto, kar je najbolj pomembno, ne? Sonce, mir in pa narava so tiste, ki odtehtata. Sončna parcela obdana z naravo nudi prijetno bivanje tako mladim družinam, kakor tudi starejšim in starostnikom. Izjemno ugodna je ravno svojo geografsko lego ter hitrim dostopom do avtocestnega križa. Vsem aktivnim in mobilnim stanovalcem, ki dnevno poslovno migrirajo proti Ljubljani, Celju in Mariboru.
Mestna občina Velenje si številnim ukrepi prizadeva za trajnostno mobilnost. Med drugim je ta teden nadgradila sistem izposoje mestnih koles bici z električnimi kolesi. V sistemu bici v Velenju je 57 klasičnih koles. Ta teden so se jim pridružila še električna kolesa. Ob tem so uredili tudi dve novi postaji s šestimi stebrički pred osnovno šolo Šalek in pri konjeniškem klubu Velenje. Po dva nova stebrička stojita tudi pred mestno hišo ter na Gorici. Prav tako so vzpostavili novo aplikacijo za spremljanje razpoložljivosti koles na postajah. Električnih koles je zaenkrat 9. Zanje pa smo se odločili za to, da omogočimo uporabo koles še bolj širokemu krogu uporabnikov, se pravi tistim, ki mogoče težje kolesarijo z navadnimi, potem za to, da dosežemo neke daljše razdalje, ki jih lahko premagujemo s pomočjo elektrike, da lahko recimo premagujemo neke težje, večje klance in pa predvsem bi radi pač spodbudili ljudi, da spremenijo svoje potovalne navade, se pravi jih na krajših razdaljah spraviti iz avtomobilov na kolesa, torej še pač ena atraktivna zadeva, ki bi mogoče k temu pripomogla. Tudi uporaba električnih koles je enostavna. Čisto preprosto je, ko si ga pač na terminalu izposodiš, se v bistvu motor električni sam prižge, če slučajno ne bi delal, pa pri določenih hitrosti v bistvu se tudi avtomatsko vklopi. Se pa morajo uporabniki električnih koles na novo registrirati. Najprej je treba seveda se registrirati v sistem. Za vse stare uporabnike je pomembno to, da je potrebno zamenjati uporabniško kartico in sicer v Vili Bianki na Zavodu za turizem. Ob tem je potrebno plačati 10 evrov. Ta znesek je namenjen za delno kritje sistema vzdrževanja in za registracijo. Se pravi, da lahko zagotavljamo še naprej dobro vzdrževana kolesa. Potem pa v bistvu se da s to kartico že kolo izposoditi. Že pri vzpostavitvi samega sistema bici so sodelovali s šolskim centrom Velenje. Tudi ta nadgradnja postaje, se pravi z električnimi stebrički, je potekala skupaj s šolskim centrom Velenje in pa tudi dobavitelj koles je isti kot pa za klasična kolesa. Se pravi, to so krpanova kolesa, ki so nadgrajena z motorjem. Za nadgradnjo sistema so pridobili sofinanciranje iz treh evropskih razpisov oziroma projektov Trajnostna mobilnost in turizem na kolesih, Smart Commuting in Chestnut. Strošek eno samo kolo je vredno 1800 evrov, medtem ko je bila celotna nadgradnja sistema, to pomeni dve novi postaji na dveh drugih postajah, po dva stebrička, 9 koles in pa nova klasična postaja pri osnovni šoli Antona Aškerca ter aplikacija, vse skupaj je vredno 90 tisoč evrov približno. In kako se je med občani sploh uveljavil sistem izposoje koles bici? Zelo dobro in sicer do sedaj je registriranih v Velenju in v Šoštanju skupaj, saj sta sistema kompatibilna, 3500 uporabnikov, izposoj je v povprečju po 100 na dan, tako da lahko rečemo, da je dobro zaživel in da je uporabljen. Kako pa bo v zimskih mesecih? Čez zimo se kolesa umaknejo, tako kot je bilo do sedaj, to je pa seveda odvisno čisto od vremenske situacije. Dokler pač se da kolesariti, so kolesa na voljo, potem pa se pospravijo in poservisirajo. Jesen bo zagotovo postregla še z veliko priložnostmi za bolj zdravo in naravi bolj prijazno vožnjo po mestu in okolici. Mestni svet mestne občine Celje je na zadnji seji sveta po hitrem postopku sprejel odlok o ustanovitvi javnega gospodarskega zavoda Zelenice, ki bo upravljal dejavnost urejanja in vzdrževanja zelenih in drugih javnih površin. Novo ustanovljeni zavod bo pod eno streho združil režijski obrat mestne občine Celje in zeleni del javnega podjetja Simbio. Novi zavod Zelenice bo združil operativno in strokovno znanje zaposlenih obeh javnih služb, zagotavljal kvalitetnejšo organizacijo dela, kvalitetnejše storitve in hitrejšo odzivnost na potrebe občanov. Omogočal bo uvajanje novih vsebin, širitev delovanja in nastop na trgu, čeprav bo glavna dejavnost ostala javna služba. Torej, urejanje in vzdrževanje zelenih površin in okolice bo ostalo osnovno poslanstvo zavoda. Zavod Zelenice bo torej združil režijski obrat mestne občine Celje, ki je bil z odlokom ustanovljen 6. aprila 2010 in je v njem zaposlenih 18 ljudi. V zelenem delu Simbija je 11 zaposlenih.
Po stečaju vrtnarstva, ki je bil 11. aprila 2011, so se nekateri delavci zaposlili v Simbiju, kjer so uvedli dejavnost urejanja javnih zelenih površin. Od takrat pa se je seveda obseg storitev bistveno povečal, višji je tudi standard zelenih storitev, ki jih želimo ohraniti oziroma še izboljšati. Ker bo zavod samostojno in enovito skrbel za urejanje in vzdrževanje zelenih in drugih površin, bo enostavnejši tudi za občane. Zdaj se pogosto dogaja, da se občani zaradi košnje, obrezovanja ali drugih del obračajo na Simbio in preko servisa 48, hkrati tudi na občino oziroma njen režijski obrat, čeprav so področja njihovega dela jasno razdeljena. Delovanje novega zavoda bo financirano iz proračunskih sredstev in ne bo povzročilo dodatnih stroškov. Za režijski obrat je bilo letos v proračunu zagotovljenih okoli 600 tisoč evrov, medtem ko pogodbe sklenjene s podjetjem Simbio znašajo okoli 400 tisoč evrov. Zavod Zelenice bo začel delovati predvidoma v začetku prihodnjega leta. Poslovne prostore bo imel na Cinkarniški cesti 19, kjer je že sedaj režijski obrat mestne občine Celje. V Žalcu so odprli 19. bienale otroške grafike. Otroci številnih osnovnih šol in vrtcev so se tokrat ukvarjali z barvo v grafiki. Žalec je že skoraj 40 letje središče otroške grafike. Prva osnovna šola Žalec je pod pokroviteljstvom občine pripravila že 19. bienale otroške grafike, katerega uradno odprtje so pripravili v četrtek v dvorani Doma drugega slovenskega tabora. Slovesnost ob odprtju se je pričela s predstavo Dobrdan življenje v režiji Polone Kudero-Para, nastopili pa so učenci žalske osnovne šole. Zbrane je nagovorila ravnateljica šole in predsednica bienala Tatjana Žgang-Meža. 19. bienale otroške grafike, torej skoraj že 20, skoraj že 40 let, ne, za tiste, ki nam gre matematika malo slabše, lažje računamo na okroglo, pa vendarle, ta bienale so pričeli likovni pedagogi in ravnatelj pred davnimi 38 leti. Sedaj ga gojimo in negujemo, ker se nam zdi izjemno pomembno, da otrokom, našim učencem in tudi širši skupnosti, kajti učitelji smo učitelji, a ne, ni pomembno, ali učimo na naši šoli, ali se razdajamo tudi širše, omogočamo, da se likovno izražajo, konc koncev pa vsa ta dela, ki krasijo naše hodnike, bogatijo na vsakdanjik in praznik vseh zaposlenih in vseh naših učencev, da znajo ceniti tudi likovno umetnost v najširšem pomenu besede. Strokovni vodja bienala je likovna pedagoginja žalske šole Neli Šuler. Tokrat je bila v ospredju barva v grafiki. Tema pravzaprav, ki ni motivična tema, je barva v grafiki. Grafika, prva misel na njo je črna in bela. Predvsem pa otroci v barvni grafiki želijo ustvarjati raje kot pa črno-beli. In tudi več izzivov pravzaprav predstavlja, torej motivična tema ni bila opredeljena, ampak zgolj problematika kot barva v grafiki. Odziv na razpis bienala je bil tudi leto zelo dober. Poslanih likovnih del je bilo iz 114 šol in vrtcev v Slovenije. Prispelih del okrog 1400. Komisija, ki je sestavljala iz treh profesorjev iz področja grafike in slikarstva, pedagoške fakultete, je izbrala izmed 1400, potem okrog 400 del, malo manj za razstavo. Tako da je izbor lep, grafike imajo svoj prostor, niso preveč nasičene, kar pomeni, da ker naša šola seveda ima določeno število šib, je možno razstaviti vse tako, kot si pravzaprav zaslužijo, da jih ne zgnetemo preveč na eno mesto. Izdali so tudi katalog ter letos prvič avtorjem grafik in njihovim mentorjem poleg bronastih na otvoritveni slovesnosti podelili srebrna in zlata priznanja. Spremenili smo pravila pravzaprav v dobro otrok, v dobro mentorjev.
da smo letos podelili 10 zlatih priznanj in s tem tudi mentorjem in učencem, 32 srebrnih mentorjem in učencem in ostale so bronaste. Prejšnja leta v katalogu so predstavljene vse zlate in srebrne. Prejšnja leta smo imeli samo 10 nagrajenih, vsi ostali so imeli pa enakovredna priznanja in mislim, da smo zdaj šli korak naprej v dobro otrok in mentorjev in tudi šol. In kaj opažajo glede ustvarjalnosti mladih in kakovosti grafik skozi leta? Težko bi rekla, da so grafike iz leta v leto boljše. Lahko rečem, da določeni mentori imajo stalno dobre grafike. In kar se tiče samih otrok, lahko rečem, da niso ne boljši, ne slabši, kot so včasih bili, odvisno, kaj pač iztisneš iz njihovih rok in glave. Priznanja sta podelila predsednica Bienala in župan Janko Kos. Zaradi bolezni pa se podelitve ni mogla udeležiti častna predsednica Bienala, akademska slikarka in grafičarka, magistrica Mojca Zlokarnik. Že od samega začetka je bila ta razstava zastavljena tako, da se ob bok otroški grafični razstavi postavi še tudi grafična razstava nekoga iz sveta odraslih umetnikov in temu izbranemu seveda se je pač pridalo ime častni predsednik, njegova vloga je, da pride na prireditev in podari pravzaprav v roke mentorjem in učencem priznanja in od njega naša šola tudi odkupi 10 malih grafik, ki jih prejmejo mentori, ki imajo zlata priznanja. In hkrati, torej danes, isti dan, zvečer je razstava v Savinem salonu grafik častne predsednice, tokrat Mojce Zlokarnik, izredne profesorice, slikarke in grafičarke, ki je pravzaprav najbolj znana po tem, da se ukvarja z barvo. In zato je tudi ona bila letošnja izbranka za to častno mesto. Žalec tako ostaja središče slovenske otroške grafike. Lahko rečem, da mislim, da smo po tolikih letih, ne, čez dve leti bo 40 let, bo že 20. bienale, mislim, da smo se že usidrili v slovensko to sceno likovnih natečajev in da smo nekako stabilni in zaupanja vredni. Tako že razmišljajo tudi o jubilejnem 20. bienalu. Tudi v galeriji Velenje so počastili 60-letnico mesta Velenje. V četrtek so odprli razstavo del Volbenka Pajka z naslovom Pričevalec modernističnega mesta. Mesto Velenje praznuje letos 60-letnico. Ob okrogli obletnici nastanka modernističnega mesta so v galeriji Velenje postavili na ogled razstavo del Volbenka Pajka, pričevalca, ki je svojim fotoaparatom dokumentiral pomembne faze njegovega nastajanja. Ob 60-letnici, ki jo praznujemo v mesecu septembru in jo seveda podaljšujemo vse do konca leta, bo pomembno vlogo zasedala tudi zbirka, ki jo je muzej Velenje odkupil od družine Pajk, pa tudi sicer posnetki, ki so nastajali v teh 60 letih strani priznanega domačega fotografa Volbenka Pajka. Veseli smo, da je zdaj ta zbirka v obdelavi, da je na voljo na ogled vsem našim občankam in občanom. Mojster Pajk je bil zagotovo v svojem času tisti fotograf, ki je bil kronist Velenja. V domoznansko zgodbo Velenja je prispeval najpomembnejše fotografije izgradnje Velenja, vedute Velenja, najpomembnejših objektov Velenja, predvsem pa tudi kot portretist, torej se pravi kot kronist tudi posameznikov ljudi, ne samo objektov in je na ta način mnogim posameznikom v tem Velenju zaznamoval življenje tudi s tem, da jih je uvekovečil na njihovih najlepših mladih fotografijah. In mislim, da je to res najboljši poklon pravzaprav v mestu ob tej 60-letnici in to v bistvu z očišča enega samega človeka, ki je bil res predan fotografiji in živel za fotografijo. Fotografi nepogrešljiv someščan Velenja je ena izmed ključnih osebnosti Šaleške doline za ohranitev vizualnih spominov mesta in njenih prebivalcev. Volbenk Pajk je prav gotovo ena ključnih osebnosti velenjske zgodovine in kulturne zgodovine.
Wolfgang Paik je bil kot profesionalni fotograf zelo vpet v življenje, ne samo Šaleške, ampak tudi Savinjske doline, odkoder je pravzaprav prišel v Velenje, doma pa je bil iz Kozjanskega. No in Wolfgang Paik je dejansko res pričevalec modernističnega mesta. Zakaj? Zato, ker je od vsega začetka spremljal gradno, tako udarniško delo, kot ves nastanek predvsem mestnega središča in s tem nekako res zabeležil to kulturno zgodovino. To, da smo se odločili za razstavo v galeriji, predvsem predstaviti ta centralni oziroma osko mestno jedro v vseh pogledih, ki jih je, mislim, vseh veliko pogledih, ki jih je Wolfgang Paik zabeležil tako v črno-beli fotografiji, kot tudi v barvni fotografiji. Bil je namreč tudi eden prvih slovenskih fotografov, ki je začel z barvno fotografijo, po izobraževanju se tudi sam lotil dejansko izvajanja tega barvnega postopka. In še danes so njegove fotografije prav gotovo občudovanja vredne, tako za strokovno, kot tudi za laično publiko. Ne nazadnje pa je bil on portretni fotograf in to portretni fotograf, katerega atelje oziroma izložbo ateljeja so Velenčani zelo radi obiskovali. Jaz sem pravzaprav razmišljala o tem, da je to bil nekakšen današnji Facebook, kajti v Paikovi izložbi se vsak teden so se menjavali ti portreti ali pa podobe iz naprimer družinskih dogodkov in to je bilo seveda za Velenčane zelo zanimivo. Radi so spremljali te dogodke oziroma te spremembe in seveda ugotavljali, kdo je ta portretiranec, ki je bil postavljen izložbo. Skupni projekt sta pripravila Muzej Velenje in Galerija Velenje. To je del projekta Fotopajk Velenje, pričevalec modernističnega mesta, ki smo ga za Velenje posebej prazničnem letu pripravili v sodelovanju Muzej Velenje in Galerija oziroma Festival Velenje. Mislim, da je razstava zelo dobrodošla, saj pokaže konec koncev, kako dober, kvaliteten fotograf je bil Wolfgang Paik. Seveda pa so odzivi gledalcev tudi zelo dobri, večina jih pravi, da z veseljem pogledajo vedno znova te stare fotografije, da ob njih obujajo spomine in da je prav, da jih pokažemo tudi mladim, da vidijo, kako je naše mesto raslo, na kakšen način je nastalo, se gradilo. Ja, Paikove fotografije bodo vedno znova aktualne, ob tem, ko jih zdaj spet preglejujemo, urejamo. Lansko leto smo namreč v naš muzej dobili bogato zapuščino tega fotostudija. Ugotavljamo, da je bil res pričevalec našega mesta, saj je pridno in ažurno spremljal vse dogajanje tukaj, od gradnje, od del, pa tudi družbenega življenja, posameznikov, dogodkov in podobno. In da so, kar pričajo tudi tele povečave, tukaj v galeriji Velenje njegove fotografije bile tudi tehnično res dovršene. Odprtja razstave so se udeležili tudi sorodniki Wolfganga Paika. Jaz sem po poklicu tudi fotografinja in sem vsa leta možu stala v strani in sem mu pomagala, izdelovala fotografije, fotografirala tudi veliko, pri velikih posnetkih sem bila tudi osebno prisotna na terenu in v ateljeju, tako da je bilo delo pestro, zanimivo. Ker je tako obsežna ta dediščina in bi bilo škoda, da bi nekje ležala nekoristna in jaz mislim, da je prav, da to dobi mesto Velenje, ker je pač vezana, ta dediščina vezana na Velenje. Ne? Velenje in Wolfgang Paik sta zelo povezana. Umetniški, portretni in dokumentarni fotograf je Velenje v svoj objektiv ujel na tisočih posnetkih in ga s svojim izostrenim očesom in tehnično dovršenostjo fotografije vrhunsko zabeležil zgodovinski spomin. Razstava je v galeriji Velenje na ogled do 23. novembra. Občina Šmartno ob Paki je vinogradniška občina. V sredo so člani društva vinogradnikov pripravili slovesno trgatev potomke najstarejše trte na svetu z Lenta, ki raste na občinski stavbi.
Trgatve Potomk, najstarejše trte na svetu, so bolj slovesne kot trgatve v običajnih vinogradih in tako je bilo tudi v sredo v Šmartnem opaki. Člani Društva vinogradnikov Šmartne opaki so se zbrali ob trti v središču kraja. Tisti, ki doma že imajo tudi potomko potomke te znamenite trte, so prinesli nekaj svojega pridelka, ki ga bodo tako kot grozdje z občinske trte namenili za protokolarno vino. Zazvenela je pesem ljudskih pevcev Prijatelji, po uvodnih nagovorih pa sta trgatev opravila župan Janko Kopušar in predsednica Društva vinogradnikov, ki je hkrati tudi skrbnica trte, Mojca Praprotnik. Letos je imela trta 12 grozdov, skupaj težkih malo manj kot 3,3 kg. To potom, ko smo posadili leta 2015 in sedaj je bila tretja trgatev, tako da smo zelo zadovoljni, da smo tudi letos natrgali več kot 3 kg grozdja, ki je izredno dobre kvalitete, saj tako zatrjujejo vinogradniki. Predsednica Mojca je namreč skrbnica te trte in je lepo skrbela za njo, tako da smo danes, ko smo jo trgali, lahko zadovoljni, kajti tudi vinogradniki, ki imajo doma svoje potomke, so prispevali grozdje, tako da bomo sprešali kar nekaj žlahne kapljice, ki bo potem flaširana seveda in donegovana, služila za protokolarne namene občine. Kot je povedala Mojca Praprotnik, delo s trto ni bilo preveč zahtevno, trta pa vendarle zahteva stalno skrb in pozornost. Vedno moraš biti pozoren, kar se tiče bolezni, da prav čas zaščitiš trto, ampak glede na to, da imamo doma vinograd, dejansko ni problema, takrat, ko to delamo doma, gremo sproti še urediti to trto, tako da ni tako hudo, bom rekla. S pridelkom so zadovoljni. Smo zadovoljni, sicer bera na tej stari trti je bila letos malenkost manjša, nekaj zaradi mimo idočih škorcev, nekaj pa tudi zaradi tega, ker si je morala trta malo odpočiti, ker je lani res rekordno obrodila. Kot kaže, so za trto izbrali pravo lego. O, lega je tukaj očitno zelo paše, to nas tudi ta skrbnik Mariborskega lenta, ko je skrbnik na lentu trte, vedno pohvali, da tukaj res odgovarja tej trti, zgleda, da jo čuva Sveti Martin in pa občina. Tudi ideja o protokolarnem vinu je takoj padla na plodna tla. Vinogradniki so se res presenetljivo dobro odzvali, bom rekla, nihče ni odklonil, da ne bi tega podaril. Vsi so soglasno potrdili, da bi res bilo dobro, da se naredi eno protokolarno vino in s tem tudi hkrati promocija naših vinogradnikov. Tudi za protokolarno vino bo poskrbela predsednica društva oziroma skrbnica trte. Podrobnosti bodo še dorekli tudi glede imena. Ne vemo še tega, določene stvari še moramo razviti, tako embalažo, kot seveda tudi nalepko oziroma obešenko, karkoli bo krasilo to steklenico, tako da nekaj vprašanj še odprti, vse v pravem času. Glede na to, da so mnogi šmarški vinogradniki že potrgali grozdje, so prve ocene o letini že tu. Prve ocene so zelo dobre, bom rekla, da pri nekaterih vinogradnikih rekordne količine, pri nekaterih povprečno, bom rekla, kar se tiče bolezni, je bilo letos bolj prizanesljivo. Sicer pa se bo mošt kmalu spremenil v vino, november pa je sploh prazničen tako za občino Šmartna opaki, kot seveda tudi za vse šmarške vinogradnike. Vinogradništvo je vse bolj tudi promocijsko pomembno za občino. Vinogradništvo se je Šmartno v zadnjih 20-30 letih izjemno razvilo, številne priznanja, številne pohvale, ki so jih bili deležni šmarški vinogradniki na raznih ocenjevanjih, na raznih tekmovanjih, pričajo o tem in zagotovo je vinogradništvo in ponudba, ki k temu sodi, ena od priložnosti, razvojnih priložnosti Šmartnega in tudi razvojnih priložnosti turističnega razvoja našega kraja. In ker je za razvoj oziroma turizem pomembno sodelovanje, so se na trgatvi vinogradnikom pridružile članice turističnega društva, ki so poskrbele za kulinarično plat druženja. Drage gledalke, cenjeni gledalci, pa smo prišli do konca današnje osrednje informativne oddaje dneva. Lep preostanek večera želimo. Nasvidenje, do prihodnjič.
Lidl Slovenija je v četrtek odprl vrata svoje popolnoma prenovljene trgovine v Velenju. To je ena od 57 Lidlovih trgovin v Sloveniji, v katerih je skupaj več kot 1700 zaposlenih. Ves čas si prizadevajo izpolniti pričakovanja kupcev, pri čemer so še posebej osredotočeni na vsakdanje potrebe povprečne družine. Na prvo mesto postavljajo kakovost in zadovoljstvo kupcev. V septembru so zato svojo trgovino v Velenju povsem prenovili, da je bolj prijetna za nakupe in tudi, da je zdaj okolju prijazna. Trgovino smo obnovili, če gremo kar od zunanjosti, fasado, streho. Obnovili so same metalne obloge parkirišča za invalide, mlade družine. Prenovili smo tudi, oziroma dodali so velike, majhne, srednje vozičke. Nismo pozabili tudi na otroke, imamo otroške vozičke. Tudi za štirinožne prijatelje je poskrbljeno, so pod streho. Ob vozičkih smo dodali prostor za kolesarje. Obnovljen je tudi tako imenovani vetrolov, v katerega so postavili kavomat in s kavo prvi dan brezplačno razvajali vse kupce. To pa še ni vse. To bi še rada dodala, da je sama poslovalnica se je dodala nov sistem za odvajanje toplote in dima. Dodal se je tudi dizelski agregat. Kot novost v našem vetrolovu je, da nekaj diši po kavici. Dodali smo kavni avtomat to go. Znamka kave Fairtrade iz pražarnice Escobar. Ko vstopite v samo trgovino, je odprt razširjen prostor. Novosti so same police. Teh polic bojo verjetno veseli in stranke, tako kot mi, za nalaganje. Dodali so novo LED razsvetljavo. Posodobili so tudi pekarno. Dodali smo peč, da bo še bolj prijazno kupcu, še bolj polno. Spremenil se je malo koncept cele trgovine. Trgovina je lepo označena, da se stranke ne bojo izgubile. To, kar iščejo, imajo lepo po kvadratkih označeno. Kar je pa naša za nas zaposlene novost, da vam lahko ponudimo še hitrejši nakup, še prijaznejši nakup. Dodali smo 6. blagajno. Sicer so vse blagajne nove, ampak dodali smo še eno dodatno blagajno. Kar nekaj stvari se je spremenilo v naši trgovini, se pravi samo postavitev artiklov, mislim, da bo bolj atraktivna in bolj pregledna za kupce. Samo sadje in zelenjavo smo dali čisto na začetek trgovine, se pravi, da res kupec takoj, ko stopi, vidi to in pa seveda naš kavomat, da bo takoj zadišalo po sveži kavi. Pri obnovi pa niso pozabili na zaposlene. Za nas zaposlene je novost nova kuhinja, pisarna, nove garderobne omarce. Za kupce so pripravili tudi otvoritvene popuste. Seveda, za nov začetek smo pripravili za stranke za dan otvoritve 10% popust na celotni nakup. Potem pa tekom tega otvoritvenega tedna imamo še različne akcije na različne sortimente, se pravi, en dan imamo na kruh, en dan imamo na meso, tako da kar zanimivo. Da so težko pričakovali ponovno odprtje Lidlove trgovine v Velenju, so povedali že prvi kupci. Težko sem čakala, da se odpre, sem je pogrešala in zdaj se mi zdi super. Zelo lepo je, razgledna in vse najdeš, kaj hočeš. Ja srečem za sebe, mi navadni, jaz pa takrat to povem, ne. Če ne bi bilo te trgovine, bi malo, ko so primanja, niso tako premala, sam spet se da velik tule. Mislim, kupiti velik pa prišparat pa res, mislim, sam zadovoljen, mislim, komaj sam čakal, evo, da se odpre. Ja, poznam to trgovino, sem hodimo velikrat, ker je po ceni, zdaj, ko je prenovljena, je boljš, zato ker je boljši vrstni red, se bolj znajdeš in to je to. Prenova je tako dosegla namen, to pa so poleg energetskih prihrankov še bolj zadovoljni kupci.